Zdravo, moje ime je Maja Monru in sem intuitivna pisateljica, avtorica knjige Pot do nje, knjige za moške o tem, kako ljubiti sodobno žensko in ustanoviteljica in začetnica projekta Fine, Freedom is Awakening Yourself Now. Moje poslanstvo, ki ga dejansko realiziram skozi knjige in skozi projekte, kot je projekt Fine, je, da bi ljudem pokazala, da svet je čudovit in da naše življenje je fine. Moje priporočilo za film je torej About Time, film iz leta 2013. Ja, je romantična komedija, ima tudi kar visoko IMDb oceno, 7 pa nekaj, tako da mi lahko zaupate. Gre pa za to, da v bistvu govori o potovanju nazaj v čas, ampak na en taki ful zanimiv človeški način in tudi igralska zasedba in njihova igra je vrhunska, kar se tiče prikaza pristnih človeških odnosov. Tako da definitivno About Time je film za pogledati. In zagotavljam vam, da boste potem, ko ga boste pogledali, se boste počutili super, fajn, prijetno, pozitivno in včasih je to vse, kar rabimo od filma. To je to z moje strani, če vas pa zanima več o meni ali o knjigi Pot do nje ali projektu Fine, pa najdete več na majamonru.com ali pa na fine.si. Bodite fajn, bodite lepo in uživajte ob gledanju filmov. Čau!